Dobar dan želim in lepo pozdravljeni, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci. Začenja se sobotno popovdne, tudi danes kup zanimivih vsebin. Marjan Jerman bo tokrat obdelal ciprese, ki sosedi zastirajo pogled v prenovi doma. Zanimiva, krasna hiša, ki jo je oblikovala ena zelo znanih slovenskih arhitektk in pa seveda sami zanimivi gostje. Naš prvi gost, ki je že z nami, je zdravnik, sicer predava tudi na medicinski fakulteti v Ljubljani, je ljubitelj otrok, sicer pa v prostem času tudi velik športni navdušenec, po zimi smuča, poleti deska na vodi, in to je strokovni direktor pediatrične klinike v Ljubljani, profesor dr. Rajko Kenda. Dobrodošli, dr. Kenda. Lep pozdrav, nisva se videli od poletja. Od poletja. Zvola, tako je. Zvolite. Hvala lepa. Zdaj to, da imate radi otroke, je zgolj moje predvidevanje, ker kot direktor vedete, prav dosti niste z njimi v stiku, ali pač? Več. In žal, medtem ko seveda v vseh prejšnjih letih je bilo tega mnogo več in moram reči, da ta del, po katerem se delo otroškega zdravnika razlikuje od dela odraslih, da tako rečem zdravnikov, je tisti, ki je res izjemno prijeten. Ja. A ste vi, a je lažje komunicirati z otroki ali z sodelavci? Skoraj ste rekli z otroci, kaj šele z otrocmi, seveda bi bilo narobe. Mislim, da je mnogo bolj prijetno komunicirati z otroki, celo brez njihovih staršev. Gre pa za to, ali imaš občutek najti pravi stik z njimi, najti tisti odziv, ki ga pričakuješ, in nekaterim to uspeva bolje, nekateri imajo pa tukaj malo, bom rekel, manj srečno roko. A to vključuje tudi kakšno branje pravljic, recimo otrokom v bolnišnici, kakšno recitiranje pesmic, petje celo? Zdaj težko si predstavljam, da bi kot zdravnik pogosto sedel zraven in bral pravnice in recitiral. To počno naše vzgojiteljce in učiteljce, ki jih imamo v bolnišnici. Ampak gre za to prijazno komunikacijo, ki v otroku vzbudi na nek način občutek varnosti, da se te ne bojijo, da vidijo, da si na nek način njihov prijatelj. In takoj bom tudi končal. Zanj sem bil izjemno, izjemno veselo presenečen, ko na vrata potrkata dve gospe, ena morda mojih let, druga kakšnih 25, se upravičita, da me motita, in potem ta mlajša reče, prav, prostite, ko sem imela 4 leta, sem bila pri vas, ste me zdravili, samo zanima me, če imate še medvedka na fonendoskopu. Obrnil sem se, odprl predal, potegnil ven fonendoskop in seveda, to je tist fonendoskop, ta naprava za poslušati pljuča, no? In ta medvedek je bil seveda še vedno tam gor. Predvsem se mi je zdelo lepo, da, in to je pač tisti dokaz, ne, da neki, bom rekel, prijazne geste v otrocih ostanejo in strah je premagan. A vi, recimo, gledate te zdravniške serije, ki jih ni prav malo na televiziji? Ne. Ne, ker niso realne. Gleda jih moj sin, mislim, da je to znameniti dr. House, recimo, ki zna vse in ki ve vse. Ja. In to mi seveda moj sin očita. In enkrat, ko sem potoval nekje, kaj vam očita, da niste taki? Očita, da seveda nisem tak, ker jaz ne vem ničesar. Ja. Ne vem, zakaj je treba ploskati. No in nekje sem bil na potovanju in me sin kliče, da ima neke težave v hrbtu. Seveda sem tako vedel, da ni nič hudega. In sem rekel, poglej si 17. serijo Hausa, pa boš videl, kaj treba narediti. Tako je odgovor dobil, ne? Zdaj, v teh serijah se pogosto zgodi, ne, da recimo starši otrok ali pa svojci pacijentov so zelo pametni. Ne? Vse vedo, protestirajo proti načinu zdravljenja. A se to tudi pri vas dogaja? To je eden od razlogov, zakaj mi teh serij sploh ni treba gledati. Ker to se dogaja seveda tudi pri nas. In tu predvidevam, vam je malo žal interneta. Mislim, da se je ta pojavil. Ja, internet ima svoje prednosti in velike prednosti, ogromno informacij, tudi tistih, ki želimo, da so tam sedaj gor dobiti. Problem je pa v tem, da ga ljudje gledajo nekritično, ne iz slabih namenov, mar zato, ker se ne spoznajo in se ne da bi hoteli, kot rečemo, zaplezajo. Dobijo neke informacije, ki ne pripadajo tisti bolezni in tistemu problemu in so pogostokrat povsem po nepotrebnem prestrašeni, drugi pa spet odvisno od njihovih, bom rekel, karakternih lastnosti, pa potem menijo, da je njihova dolžnost in pravica, da prevzamejo pobudo pri zdravljenju in se nekako čutijo kar dolžni, da sami vodijo diagnostični ali pa terapevtski postopek. Ko ste omenili doktorja Hausa, a ste vi, on je tako malo samovšečen, recimo, ne? Kaj pa vi? Tako bom rekel, šepam ne,
in tudi ne vem vsega tistega, kar on ve, sicer sva pa najbrž kar blizu. Govorimo o samovšečnosti. To so v enem intervjuju dejali, zato sprašujem. Laže pa ne laže, Ciciban. Imate vi svojega osebnega zdravnika? Imam svojo osebno zdravnico. Zaenkrat moram potrkati, da je še nisem videl. Uložil sem karton pri njej. Včasih se slišiva po telefonu, ampak dokler nisi bolan, razen preventivni pregledi, ki pa niso stvar osebnega zdravnika, marveč v bolnici, del od zdravnika, kot si lahko, bolje je. Povejte čisto po pravici, a kdaj napišete sami sebi kakšen recept? Ne. Ne? Ne. Res ne? Ne. In sem vesel, da mi ga ni treba. A je zato, ker ga ni treba. Bi ga pa, če bi potrebovali. Seveda. Zdaj bomo čez nekaj trenutkov sicer povabili v našo družbo še eno gospo, Slovenko Leta. Nekaj minut pozneje pride. Pa mi povejte najprej, kako so recimo vaši starši zadovoljni z vašo izbiro? Koliko so oni vplivali na vašo izbiro poklica? Vplivali pravzaprav sploh niso. Res pa je, da sta bila oba starša zdravnika. Res je, da sem veliko tega poslušal doma, med tem, ko sta se pogovarjala morda po kosilju zvečer kakorkoli. Res je tudi, da je vse te iste stvari poslušal moj brat dvojček, ki je kilometre stran od medicine. In res je tudi, da me je oče takrat, ko sem rekel, da bi šel v medicino, ko je bilo to proti koncu gimnazije bolj resno, sicer sem vedno nekako imel v glavi, da bom zdravnik, ne da bi se s tem sploh ukvarjal, ampak ko je zadeva postala resna, je rekel, če ti gre samo za belo halo, si lahko tudi pek ali mesar. Tako da pritiskov od doma z teh strani gotovo nisem imel. Vi ste šli sicer še malo dlje v tem svojem poklicu kot vaši starši. Vi ste celo neke izume patentirali. Katerega, recimo, tako da bomo razumeli. Tako bom rekel, ponavadi rad rečem, da lenuhi so izumitelji, ker lenuhi so tisti, ki vedno razmišljajo, kako bi se neko stvar poenostavil, izboljšal, naredil boljšo, preglednejšo in tako naprej. Gre za nekaj izdelkov, ki so vezani na otroško nefrologijo, za vzeme urina, kateter, za peritonalno dializo in tako naprej. Pač, ko so ljudje, ki lahko celo življenje na isti napačen način prelagajo nekaj iz enega konca na drug konec. So pa drugi, ki že po ta tretjem gibu začno razmišljati, ali je to res optimalno, ali bi se tega morda ne dal narediti boljše, bolj enostavno, cenejše, kakorkoli. Ste obogateli s katerim od teh izumov? Ne, ta ura ni vredna več kot nekaj 100 evrov. Prav. Danes bo dr. Kenda kuhal z našim kuharskim mojstrom Damjanom. S kuhanjem imate kar nekaj izkušenj, ne? Ja, tako bom rekel, sem zelo dober kuhar, če se primerjam s tem, kako sem bil pred nekaj leti. Če se pa primerjam z nekom, ki zna pa res kuhati, sem pa šalabajzer. Tako da, če bi to, bom rekel, vzporednico potegnil z glasbo, bi rekel, da imam veliko veselje do posluha. Potem se pa zadeva že neha. Prav. Malo pozneje torej nadaljujemo pogovor z doktorjem Kendo. Zdaj pa naša rubrika Prenova doma, ki jo pripravljamo z revijo Pri nas doma. Mateja Česen je tokrat obiskala tako zelo zanimivo hišo, ki jo je oblikovala arhitektka Slavojka Akrapovič. Poglejmo. Na zunaj povsem enostavna družinska hiša na obrobju Ljubljane svojo drugačnost napoveduje s kamnitim vhodom in težkimi kovinskimi vrati. V notranjosti pa mehkoba usnja in lesa. Brez trendov. Arhitektka je hišo oblikovala tako, da bo večna. Hiša je bila grajena v 70-ih letih. Okrog leta 2000 je bila prenovljena za družino dveh odraslih, dveh otrok. Tendenca je bila, da ostane več ali manj enaka, kot je bila prej, zaradi tega, ker je bila prostorska razporeditev že prej v redu in šlo je samo za to, da se nekateri prostori odprejo in pa seveda za spremembo materialov in novejših standardov. Prehajanje materialov je izrazito predvsem v dnevnih prostorih, kjer se les, kamen, steklo in kovina kažejo kot navidezna ločnica med kuhinjo, jedilnico in dnevno sobo. Kamen je nekako zelo v dobri kombinaciji z aluminijem in z inoksom.
Pogojeval je pa neko barno skalo in nekako se mi je zdel lepše uporabiti temnejši les, kot pa svetlejši les, ki je bil prej. Nekako sta se prikazali dve barvi. Ena je pač rdeča, topla barva, druga pa modra, bolj hladna barva. Tako da smo se odločili, da ker gre za bivalni prostor, uporabimo rdečo barvo. Rdeča barva je pa tudi najpomembnejša barva v obdobju, nekem obdobju modernizma in nekako je tudi oblikovalski princip prenove te hiše sledil v duhu modernizma. Poseben izziv pri prenovi stanovanjske hiše so arhitektki predstavljala tudi vrata, s katerimi je želela pridobiti občutek prostornosti. Kar 900 kg težka vrata iz inoksa, prlana in stekla je Akrapovičeva oblikovala kar sama. Ko smo povečali to odprtino, torej vrata, se je nekako zgodila pač ta oblika z aksijalnim ležajem in ta vrata naj bi predstavljala tudi neko grafiko, neko zastrtost, krati pa transparentnost v naslednji prostor. V zgornjem spalnem delu ste se pa poigrali s svetlobno igro in tudi ta stena ni kovinska. Ne, stena je narejena po principu štuko venecijano, prav tako ostale stene. Gre za princip nanašanja plasti z gipsa in potem brušenja trikrat za povrsto in na koncu se potem doda želena barva. Je pa res, da je prostor v kopalnici zahteval prenovo, ker sta bila prvotno dva prostora in smo združili v enega in še vedno ni bilo dovolj prostora za tuš. Smo nekako potegnili steno ven in je dobila pač to zaobljeno obliko in je dobila tudi priložnost, da se malo zno ukvarjamo na drug način. Ker dom ni le tam, kjer jemo in spimo, je Akrapovičeva rdečo nit iz spodnjih prostorov speljala tudi na dvorišče in čez strato. Tu za nama pa je dobra ideja, kako čebelnjak spremeniti v eno moderno zadevo. No, gre bolj za idejo o prenovi nekega funkcionalnega objekta v drug funkcionalni objekt in sicer naj bi šlo za nek kot vrtni paviljon z vsebino, s tem, da se je tukaj noter pojavila vsebina prosti čas, to se pravi šport in odmor, počitek, tako da ta stena v lesu nekako spominja na panje, ki so bili včasih tukaj tega čebelnjaka. Na drugi strani dvorišča pa tvorba iz steklo-cementne plošče. Objekt, ki ga večina pozna kot dolgočasno kvadrasto škatlo in ga imenuje garaža, je tako z nekaj detajli zanimiva skulptura. Takole, znova smo nazaj, zdaj z našo humanitarno linijo, tudi danes vas vabimo k sodelovanju. Namreč v hudo revščino sta ujeta 5-letna bolna Mija in njen brat 9-letni Nejc. S povsem obupanima staršema živita v pomankanju varnosti, zdravil, hrane in šolskih potrebščin. Do skrajnosti izčrpana in bolna starša že 2 leti zaman iščeta delo, da bi zagotovila vsaj osnovne potrebščine. Nimajo niti osnovnega zdravstvenega zavarovanja, grozi in tudi izselitev iz najemnega stanovanja. Torej, če lahko pomagate, bomo zelo veseli vašega klica na telefonsko številko 09-09-33-09-3. 1,25 evra vas bo stal en klic večkrat, kot boste poklicali, več denarja se bo zbralo naprej. Hvala vsem, ki se boste odzvali na naš klic. Jaz pa zdaj odhajam že v kuhinjo, kjer je dr. Kenda preoblečen v pomočnika kuharskega mojstra. Ne bom vas preveč povišal. Šef je, Damjan, šef je, najprej povemo, kaj bomo pripravljali danes, ne, Damjan? Začeli bomo sladico in dr. Kendo bo kar začel delati, tako da bo najprej te piškote postavil na tort na dno, ja. Prelil s pomarančnim sokom, potem bomo zmešali še to kremo, ki je taka zelo zdrava, se mi zdi, ki je samo jogurt, malo sladkorje, malo ruma, ki naredi dobro vsaki sladici, ja. In limone. To bo sladica. Prejšnji vdaj pa nisi pustil Bernardi, da bi dala tisto malo ruma. Malo ruma, ja, zato sem ga danes prinesel, vidiš, evo. In kot vajenc sem že tla pomil prej tok, da veste. Tega pa nisem videl. In tle pa je v bistvu pripravljeno za glavno mestno jed, ki bomo dali peč v škrtoc, vso to jušno zelenjavo, ki se porabi za skuhati juho in ta kos mesa. Tako da bom potem razlagal še malo bolj. Prav. Najboljše, da se
lotva dela. Z doktorjem še nikoli nisem kuhal. Ne, to je, sem prav počaščen, moram reči. Ja. Z doktorjem Staretom enkrat, ne? A ja, točno. Našim komentatorjem. Ja, ampak dobro. Komentirala bova pol, ko bo videla, ko bova jedla. Zdaj pa začeti delati, če ne bomo jeli neč. Prav. A vi veste, kaj Biškote? Ja. Vem, najprej dobim tukaj kozarec vina. To je zame, a ne? To upam, da bo Damjan poskrbil za to. Šalim se, potem dam noter piškote, zmešam tole, prelijem, dam novo plast, še enkrat prelijem in s tem je sladica gotova. Zdaj pa se treba loti delati. Zdaj pa ne bomo čekat pa delati. Prav. Mislim, a lahko govorite med tem, ko delate? Ker jaz bi vas kaj vprašal še vmes. Kar. Recimo to, kaj je vaša največja specialiteta, tako ko doma ali pa za prijatelje kuhate? Kuharska specialiteta. Tako. Čili con carne. Čili con carne. Kakšna mehiška še druga zadeva. Aha. Potem to, čemur doma rečemo španska kura. Potem kakšen brodetek, take zadeve. Mislim, nič dramatičnega, ampak vse si predstavljam zelo dobro. A to se učite, ker ste mehiške jedi omenili na kakšnih potovanjih, pa odkrivate kulinariko? Tudi, res je pa tudi, da je moj dober prijatelj, gospod Dule Sedej, lastnik ali solastnik lokala Džopenjas. On mi je dal... Vam bo zelo hvaležen za to, a ne? Zdaj je. Mislim, da težav s prometom nima, tako da ni to nujno. Zdaj, a to ima, ne, moram se zadržati, sem le moram dati, ne? Ja, vse. Ne smem popiti, ne? Ne še. Manj tam še v steklenici, bom dal pol zraven vina. Se pravi, rum v pomarančni sok in to malo zmešamo. Rum v pomarančni sok se zmeša in kar prelitite biškote. Tako. Tako, super. In potem pa še samo ene tri žlice sladkorja, ne več. Pa tiste dva jogurta skupaj zmešati, no? V redu in ponovimo, evo. Tako. Zdaj pa lahko to jaz le povedam. Ja, evo, pridem še jaz, kaj bi seveda. Jaz sem v bistvu, le moj prijatelj Franko mi je svetoval ta kos mesa za to jed. Ja. To je praktično beli krajec, no. Tako se mu reče. Je mehko, lahko se ga panira, lahko se v bistvu ga na hitro spečeš. In za ta recept, ki sem ga jaz danes delal, sem vzel ta kos mesa. Lahko bi vzel rozbif ali recimo goveji file, ampak tisto je dosti dražje, no. Zato sem se pač odločil za to, za ta kos. Tega bom narezal na kose in to tako je malo večje. Sem ga še solil in popral in praktično narezal vso zelenjavo, kot sem še prej rekel, ki se porabi za juho. To zelenjavo bom dal sem v to veliko posodo, začinil z timjanom, soljo, poprom in malo rdečega vina. To mi bo zdaj tudi doktor Kenda pomagal, ne? Ja. A zdaj ste že dal vnotri ta jogurt? Zdaj sem dal sem vnotri piškote, pomarančni sok z rumom, potem jogurt s sladkorjem in zdaj polagam novo plast. A je to vse prav s tem? Vse štimaš. Zdaj, kaj je vse vredo, ne? V bistvu mi smo se zmenili tako, da sem mu lepo rekel, da sploh nima veze, da ne rabi dobro zgledati, ker potem, kadar bomo dali na krošnik in se bo vse skupaj prepojilo, te piškoti z sokom in z jogurtom bo zgledalo fantastično. In drugo, v frižiderju imate za vsak čas itak že pripravljeno, če bi se nam ne bi posrečali, bojo gledalci pač videli tisto, kar je dober. Damjan, to ni res, ne? Ne, to vse, kar tukaj pripravimo, to mojemo. Mora uspeti. Ne, uspe. A vedno, nikoli ni res. Uspe vedno, no. Vsaj zaenkrat, še noben ni šel po slabem, ne? Mislim, tisto, kar Damjan pripravil, uspe za goste, pa ne. Takor kdaj. Kaj zdaj s tem mesom, Damjan? Zdaj, to meso je pripravljeno. Sem ga samo solil in popral. Zakaj? Samo to ga bom postil, zdaj ga bom tle doktor nadaljeval. Tle sem dal notri kolerabo, zeleno v steblu, zeleno gomoljesto, korenček. In ingver bom dal še zdaj. Ingver, ja. In pri ingverju vem, da imaš tudi te... Ja, na logo za gledalce. A kar povem? Ja, moj da ja. Torej, zdaj smo dodali ingver in vas, gledalke in gledalci, čaka na našem Facebook profilu nagradno vprašanje. Danes vas sprašujemo, katero pijačo, alkoholno pijačo, izdelujejo iz ingverja. Zelo priljubljena je ta pijača v Veliki Britaniji. Na koncu daje bomo izžrebali nekoga izmed tistih, ki bo se pravilno odgovorili. Nagrada pa paket za čimpin zelišč, ki jih poklanja podjetje Kotan iz Slovenije. Torej, hitro na Facebook odgovarjati na to vprašanje. In zdaj, ko smo dodali ingver... Zdaj bo dal malo timjena notri. Ja. Solil poprav. Malo. Evo, sol poper. Jaz bom še vlil ta kozarec refoška, ki se ga naštimo za spit, ne? Ja, imamo brez skrbi. In to dobro premešal. Jaz smo trije. V redu. Tole pomešamo. To dobro premešal. Tako da vzame še eno žlico lahko. Tako. Ekila. In zdaj
ki sem si pozabil naštemati ščipavke. Ščipavke? Tukaj so, evo. A ja, tam so. Sem jih jesti, bravo. Kaj pa potrebujemo ščipavke? Finta. Bomo dali obesiti perilo. Tehnika. Evo, testo je premešano. In v bistvu že začinjeno. Ja. In lahko daš tako dva kupčka, narediš te zelenjave jošne, ampak ne vsega, ker tle je zdaj malo prevečno. In gor na to zelenjavo bomo dali pečiti meso. Uh-huh. Zelenjava, kadar se bo pekli in meso se skupaj, ker bomo mi to pokrili, se bo ustvaril en fantastičen okus. Nič hodega ni, ja. Če malo peska. Se bo ustvaril en fantastičen okus. Tudi meso s pomočjo, ki bomo dali v pečico, ki se bo peklo, sok se bo iztekal dol na zelenjavo, ga bo zelenjavo še toliko bolj obogatil in bo na koncu prišla ena izvrstna jed. Ja. Zraven tega bomo potem delali še prilogo. Skratka, zdaj boš ti položil gor še kose mesa in zavil? Ja, bom zavil in bomo zaprli z ščipavkami lesenimi. Ja. Ja. Zdaj te bom pokazal tako. Pokaži. Kot da bi delal darilo doma, lepo bom obrnil tako, da bojo lažje gledalci videli. Ja. Kot da bi zavil novoletno darilo. Tako. Zdaj bi prosil Kendo eno ščipavko. Dve. Ker ti, kadar zaviješ tudi, ne, kadar narediš več krogov, res narediš to, da ostane vsi soki, aromatika in vse se zadrži notri v jedi. In to bomo zdaj dali v pečico? To bomo dali v pečico, za 25 minut bi mnogo več pečeno. Na koliko stopin? Na 220. 220, ja. Z ventilacijo, zdaj, če ni ventilacije, bo rablo malo več, no, ene pol urce rabi. No. Ampak štima, no. Prav. Pol urce bo pečeno. Prav. Ok, jaz potem lahko nadaljujem z vdajo. Gledalke in gledalci, kmalu bomo nazaj in ko se vrnemo, bo naša gostja Slovenka leta 2011, gospa Jelka Rajhman. Vi pa oglase izkoristite za lov na nagrado na našem Facebooku. Kadar je grlo vneto in bolečina postaja neznosna, je Angal hitra in učinkovita rešitev tudi pri močnejši in neprijetni bolečini. Angal z dvojnim delovanjem v trenutku učinkuje na bakterije in viruse in uspešno odpravlja bolečine v grlu. Razpršite bolečine v grlu v trenutku. Angal. Pred uporabo natančno preberite navodilo o tveganju in neželenih učinkih, se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. V slabem in spremenljivem vremenu so topla oblačila nad vse pomembna. Toda ali je to dovolj? Je to dovolj? In ali je to dovolj? Okrepite svojo odpornost tudi od znotraj. Z edinstvenim Actimelom Powerfruit, polnim naravnega vitamina C iz acerole, sadeža, ki ima v poprečju 20-krat več vitamina C kot limona. Uživajte v Actimelu vsako jutro, da boste bolje pripravljeni na spremenljivo in slabo vreme. Actimel Powerfruit. Pripravite se na zimo. Aj griv. Aj meniten. Aj izjemen. Idealen. To je Nissan iNov, opremljen z iPhoneom, iPadom ali drugim izdelkom Apple. Že za 126 evrov na mesec, brez pologa. Dragi člani, sledite srečni zvezdi Tuš kluba in kupujte ugodneje. Kruh Zlati hlebec, samo euro 95. In jajca Omega, le euro 49. Tuš, vedno boljši. Eden za dva. En paket in dve telefonski številki za dva avanturista. Uživala sem v vsaki minuti. Najin D. Debitel. Vsi imamo želje, večje in manjše. A pomembno je, da si najprej oblikujemo varnostno rezervo za brezskrben in varen finančni vsakdan. Pomemben del varnostne rezerve je NLB depozit. Do konca marca z višjo obrestno mero in dodatkom za varčnost. Obiščite NLB svetovalca za osebne finance. NLB. Vem zakaj. Sveže sporočilo iz Mercatorja. Na prodajnem mestu poiščite vrečko 5 na dan in jo napolnite s pakiranim akcijskim sadjem in zelenjavo, kar 50% ceneje. 5 na dan iz Mercatorja. Sem Frank Smith. Dobrodošli v deželi X-Drive, kjer je najbolj inovativna tehnologija štirikolesnega pogona, preizkušena v najbolj zahtevnih vremenskih razmerah na svetu. V vsakem vremenu in na vsaki površini oprijem ostaja popoln. BMW X-Drive. Najinteligentnejši sistem štirikolesnega pogona. Na voljo v 46 modelih. BMW X1 X-Drive 18D od 27.490 evra. Dragi člani, sledite srečni zvezdi Tuš kluba in telefonirajte za ston. Za mesečno potrošenih 150 evrov v trgovinah Tuš vam podarimo naročnino za paket Free 5 ali 5 evrov popusta za storitve Tuš mobila.
samo s Tuš klubom. Vzemite nekaj vode, prižgite ogenj, pustite da zavre, dodajte testenine, premešajte in počakajte nekaj minut. Tako, življenje je pripravljeno. Uživajmo ga skupaj. Špageti s pestom Genovese Barilla. Dragi člani, tokrat za vas več kot 20 izdelkov, kar 50% ceneje. Posebna klobasa z dežele, samo euro 24. In nektar frupi jabolko le 54 centov. Tuš, vedno boljši. Novi Ultramax, čistilec in vedro. Temeljito ožemanje brez pripogibanja in uporabe rok. Novi Ultramax, čistilec in vedro. Vikend lepote. Sejma frizerstvo in kozmetika v Celju. Največji mojstri na dveh velikih odrih. V soboto 4. in v nedeljo 5. februarja. Vikend lepote. Zakaj sem po toliko letih zamenjal poslovno telefonijo? Za prave odločitve ni nikoli prepozno. Zdaj je čas, da zamenjate. Izberite Amisovo poslovno telefonijo, ki se popolnoma prilagodi komunikacijskim potrebam vašega podjetja. Hkrati lahko tudi občutno prihranite. Tako je. Zagotavljamo vam najmanj 25% prihranek. Amis. Poslovna telefonija z argumenti. Pokličite Amis 080-2010. Zanesljivo Amis. Dobrodošli v Šparovi safari maniji, svetu pustolovščin. Prepustite se avanturi in spoznajte zanimive živali puščav in step. Zelo barvite in eksotične živali. Pa tudi take, katerim se je bolje izogibati. Za vsakih 10 evrov nakupa v trgovinah Špar in Interšpar prejmete paket 5 sličic in priložnost, da z Garfieldom dopolnite svoje znanje o puščavskih živalih. Naj se dogodivščina prične. Oddaja, ki navdušuje gledalce po Evropi in po svetu. Moja Slovenija. Marca na televiziji Slovenija. Ja, znova smo nazaj. Ne vem, če kaj pogrešate sneg. Vse sosednje države že pobeli, v Sloveniji nam še čakamo, ampak dovolj ga imajo na Koroškem, natančneje pod Peco, kjer danes že ves dan ekipe iz Slovenije in tujine gradijo, gradove tekmujejo v tem početju in njihove skulpture naj bi na koncu ocenil sam kralj Matjaž. Kako napredujejo tekmovalci, sprašujem Leo Vornšek, ki je pod Peco. Lep pozdrav. Lep pozdrav, ja, tekmovalci so takole uro in pol nazaj odložili svoje orodje. Kar so naredili, so naredili. Kralj Matjaž si pravkar tukaj le čez tale kup snega izbira svojo alenčico. Sicer pa gradovi stojijo, 101 ekipa je bila danes tukaj, ki jih je gradila in z mano je tudi takole pobudnik tega tekmovanja. Dušan Štrucelj-Diksi, povejte, kako se spominjate prvega 20 let nazaj? Ja. Prvo nas je bilo 8 ekip, pa ne, pa se nam je zdelo veliko, ko jih je bilo 20, no danes pa čez 100, tako da je super. Občutki torej, ko gledate takole na nekaj, kar ste pravzaprav sami ustvarili, na vaša ideja je bila, ko ste se spuščali iz turne smuke izpod Pece? Ja, nisem si mislil, da bo kaj takega ratalo, ne v takem obsegu. Ja, obseg je res velik. 586 je bilo graditeljev, kot rečeno, 101 ekipa je bila, ki so gradili ne samo gradove, ampak tudi še vse kaj drugega. Videli smo morske pse, pa takole avtomobile, tudi Tino Maze in še marsikaj. No, tukaj ste vi gradili grad, prvič ste letos prišli, zakaj ste se odločili obiskati to prireditev? Ja, letos smo prvič tu, ker smo ekipa našega društva Gvido, glasbeno vzgojno izobraževalno društvo in je ekipa mentorjev, učiteljev in smo rekli, dajmo nekako, ker to izhaja iz Koroške, pokazati ljudem, kaj na Koroške imamo in smo obogatili ta naš grad tudi z gostinsko ponudbo, prav domačim kruhom, domačo salamo, z skuto in z vsemi temi stvarmi in pripravljali tudi otroke iz Ljubljane in nekako naredili neko celovito stvar, za, ne samo, da smo prišli zidati. Ne. In za prvič nam je bilo super in mislim, da to ne bo ostalo pri sam letos. Z izdelkom se zadovoljni, je bilo naporno? Naporno je bilo, res, nismo si mislili, da je to tako naporno delo. Smo zadovoljni, naš je, to je najbolj važno in trden, ni pa sicer atraktivn, bo pa za naslednje leto smo dobili par idej, ki jih bo sigurno uresničili. Ne?
super. No, sicer pa takole ekipe poskrbijo, da se imajo vse skozi cel dan še kako dobro, da še kako poskrbijo za dobro voljo. Kot ti tukaj vidimo, je tudi poskrbijo za harmoniko, ne samo za tisto, kar je. Sicer pa, če pogledamo, kako dolgo bodo ti gradovi še stali, takole pravijo organizatorji, okoli 14 dni do 3 tedne in seveda vabijo vse, da pridete in si jih ogledate, še posebej jutri, ko je dan namenjen posebej za otroke. Ja, hvala Lea. Tako je torej na Koroškem zelo pravlično in v pravličnem slogu nadaljujemo tudi naše sobotno popovdne. Zdaj bomo namreč v našo družbo povabili ilustratorko, gospo, ki je polepšala mladost, otroštvo, marsikomu izmed nas in tudi naših staršev. Spoznajte Slovenko leta 2011. Dobar dan. Ko mi odpre vrata svoje hiše ilustratorka Jelka Rajhman, stopim v drugačen svet. Strastna zbirateljica starin že 40 let obiskuje antikvariate in bolšje trge. Jaz sem že pripravila glavne točke, ne? Ne samo do estetike, saj ni vse tako lepo, ampak do starin. Jaz imam tako rada staro govorico. Pa jaz kot otrok, ne? Takrat je bila okupacija, pa po vojni čas jaz nisem imela nočke igrač. In to sem zelo pogrešala. Jaz se ne spomnim, da bi pogrešala hrano ali pa kaj drugega, kaj tudi nisem imela. Ne. Jaz sem bila kar srečna. Ampak pogrešala sem pa take lepe stvari. Najraje ima igrače in žal je, da v Sloveniji nimamo muzeja igrač. Zato je prav zanjo Leopold Suhodolčan napisal zgodbo Cepe Cepe Tavčak. Na ilustracijah seveda nastopajo igrače iz njene zbirke. Recimo lepa oblika mi je konjiček, punčka, medvedki. Vsej drugih igrač pa niti ni toliko bilo. Mene na men pa funkcionalnost čist nič. Ali pa kot otrok, veste, so bili tiste malo avtomatske igračke za navit, petelinček zga navil, pa je pa kljuvo, pa tak, no, to mene nikoli zanima. Samo tiste je bilo lepo, da sem nekam postavila ali pa stisljena, to, no. In tako taksi, ne? To je zdaj ta. Taka pa je bila tista vrednota, ki je naredila to punčko, tisto, da je lahko domovanje prva z doma dobila? Kaj meni pri njih tako všeč, lete? Porcelanaste glavice imajo. Potem je šlo pa ročno skozi, vsaka je imela drugačne lase, ročno so jih poslikavali, ročno oblečil in oblekce in čevečki, to so še čisto stari čevlje, vete, stari. Ne, niste samo kupovali, ampak ste tudi vzeli škarje in platno v roke. Ja, zato, ker so bile toliko drage, se to se je nabirali, pogledajte, koliko let, ne. No, potem pa kakšno tako sama sem naredila. Bolj so mi všeč dojenčki, pa te ta male, ampak vedno moraš pri oblekci, ki je tudi sama potem, no, iz kakšnih starih krp, moraš tudi upoštevati, da so to stare tkanine. Recimo ta je moja, pa ta je moja, ki je pa cela iz Fimo mase. In bolj sem, veste, zakaj tudi dojenčke? Ker mi ni treba las, da jaz. Nimam, jaz pa nimam možnosti še lasul tukaj kupiti, ne. In ker Jelki Rajhman denarna vrednost igrač ne pomeni veliko, sem se opogumila in ji podarila svojega starega medvedka. Mislim, da mu bo čas, da se pridruži zbirki velike ljubiteljice otrok. Jo, je pa to hecen. Ta se pa nima. Vite, jaz bom tole takoj, mu bom tole moral biti takole. Takole je bilo nekako. Če tazga le primerjamo, ne, ker od tu najstarejši. To je oboje igrača oblikovala eno ob tem času, eno ob drugem času in je to zanimivo, a ni? Vsaka zadeva, če jo vi bolj poznate, lahko postane zanimiva. Če se pa ne brigate, pa ni nobena. Pa je pa še takole nastar stovček, dam pa tazga mucka, ki je naš. A ni lušta. Pa takle medvedek, da pa šačke kuka. Povabila nas je tudi v delovno sobo, saj je morala dokončati sliko. Le tu je bilo zaznati sled njenih ilustracij, ki jih nikoli ne obeša na domače stene, saj pravi, da sodijo le v knjige. To je moj svet in ne morem nič za to, če je. Gospa Jelka Rajhman, dobrodošli pri nas. Najprej čestitke za ta laskavi naziv. Hvala. Koliko intervjujev ste že dali ta teden?
Sploh nisem štela. Nisem šteli. Malo sem jim meša že. Si bo danes prijetno, obljubim. Rekli ste po razglasitvi, da ste si ta kipec zaslužili. To ni nič kaj slovensko, da se človek tako malo pohvali. Ja, ampak sem mislila tako, ne samo s svojim delom, to ne, z delom si ga mrsi katera, ampak tudi imela sem težko leto in mislim, da sem, tudi če ni slovensko, da sem zelo po naravi pridna. Vsi strinjamo. Rekli ste, da vas je takoj po razglasitvi kmalo potem poklicala vaša profesorica iz srednje šole. Ja. In, ampak mimo grede ste omenili v intervjuju tudi to, da niste bili najbolj pridna učenka. Kaj točno to pomeni? Ne moram reči, da ne pridna, ampak nisem bila kakšna bleščeča marka, no. Taka, nekaj solidnega. Nekaj poprečnega, ja, ali kaj? Ja, solidna. Solidna. Kar v redu. Ampak ta profesorica me je učila zgodovino in zemljepis in nisva bile, no, ne vem kako, povezani. Ampak zdaj me je pa poklicala z doma za starejše občane. Je povedala, koliko je stara in da je zelo vesela in da mi častita in mene je to res kar malo ganilo. Vi ste pozneje študirali na Likovni akademiji, ja. A ste takrat, ko ste se upisali na akademijo, razmišljali o tem, ali je to akademija, ki mi lahko da pozneje, ne vem, en varen poklic, možnost nekega dostojnega življenja? Ne, sploh ne, sploh ne. Nikoli nisem o tem razmišljala, razmišljal bolj moj oče, ki je rekel, pa ne boš tam slikara, veš, kako boš to reva, se ne boš za naslan krop zaslužila in take stvari. Mene to ni nič zanimalo. Jaz sem to hotla in mi ni nikoli v življenju bilo žal. V prispevku smo že slišali, da ste kot otrok zelo pogrešali igrače, ker jih pač ni bilo. Ni bilo. A to pomeni, da ja, kaj ste hoteli reči? Tak čas je bil. Vojna je bila, pa potem okupacija. Ne samo igrač, ničesar ni bilo. Tudi banane, ali kaj niste vedeli dolg časa? To nisem vedela, kaj je to, kaj je banana. Pomarančo smo še mogoče za kakšno veliko noč eno si dobil, drugače ni bilo. Ampak to ni bilo pomembno za mene. Za me je bilo pomembno, da tudi risarskega materijala ni bilo, nobenih barvic, nobenih ne papirja, kje je risalni blok, pa to bi bilo čudo. A potem, ker ste rekli, da niste toliko razmišljali o tem, ne vem, da ni igrača, to pomeni, da danes to, kar počnete, te punčke, medvedki, to ni kompenzacija za tisto obdobje? Lahko da je, ne vem, meni je ta svet tako všeč. Jaz sem, skozi se počutam nekam otroško, pa ne otroče. Mislim, da sem dost trezna in da imam občutek dolžnostnosti, odgovornosti, ampak tako otroško, tako rada bi se kar igrala, pa v kakršno koli večje mesto sem šla, sem tekla pred izložbo igrač. Dovolili ste nam nekako vstopiti v svoj svet, ne, v svoje stanovanje, kjer je toliko punčk, medvedkov. Najprej mi povejte, koliko prahu, kako pogosto morate brisati prah, ker tega je res ogromno. Iskreno povedam, da ga ne brišem ravno tako redno, ker nima nobenega smisla. Ja. Posebno zdaj to zimsko sonce pod kotom, tako osvetli prašne delce, da se kar zgrozim, ampak potem malo zaide, pa je spet bolje. Je boljš, ne? Pomislil sem, ko sem videl to vaše stanovanje, da živite tako lahkotno, brezskrbno življenje, da vas nič kaj preveč ne skrbi v življenju. Življenje nikomur ne prizanaša. To mislimo mi za druge. Zase pa ve vsak posameznik, kako je. Vsak ima težke minute in težka obdobja. Odvisno je samo nekaj. Nekateri to bolj prenesemo. Mislim, da kar vsi. Redki so tisti, ki ne. Ker v kakšnih težkih preizkušnjah imaš samo dve možnosti. Ali speleš, ali pa ne. A potem na te težave pozabite med ustvarjanjem, ali se potencirajo, ne, ker vas kakšni roki preganjajo? Ja, ne. Tisto, ko padem noter v delo, res, ko prodrem v samo stvar, takrat pozabim, takrat je to mečka nepodobno transu, čeprav ni tak trans, ampak pozabiš. Poleg živalskih pa otroških, recimo likov, rišete tudi naravo, ampak nobenih avtomobilov, nobenih letal, ne, nobenih vlakov. Ne, to ne vem, sploh nimam rada.
Tako da, če bi mogla jaz zbirati sama, kdaj bi na svet prišla, ne bi zdaj. Ampak. Mogoče je to že kakšno prejšnjo življenje, da sem imela in me tako bremeni. Jaz bi tam mogoče preširno v čas. Preširno v čas. 160 let, 200, takole nazaj. Ampak, ko se ravno preširno omenili, a ni, da ste se ravno njegovega enega dela ustrašili, ko so vam dali naročilo? Ja, jaz sem povodnega moža. Zato, ker nisem nikoli delala še ene take slikance, ki bi bila tudi za odrasle. Kar pa ta je, ne? Ta je namenjena sicer bolj otrokom, da se jim približa preširna v šolskih klopeh, ne? Ampak je pa tudi za odrasle. Pesem je za odrasle. Malo pozneje nadaljujeva s klepetom. Jaz zdaj le namreč na našem odru pozdravljam naslednjega gosta s pesmijo Parfum. Je z nami Omar Naber. Omar Naber je bil tole. Hvala lepa, Omar. Srečno. Mi smo zdaj spet v kuhini, a tisto, kar smo prej pripravljali, je že pripravljeno, ali se še peče? Ne, ne. Se še peče. Diši pa, ja. Sladica je pa itak že. Sladico smo dali že v hladilnik, da se malo lepo prepoji vse skupaj in ohladi in stabilizira. Zdaj bomo pa naredili prilogo za naše meso, ki bo zdaj začel naš doktor delati. Evo, olivno olje. Malo se ugre. Potem radič gor. Na drobno narezan radič. Kaj pa sploh bo priloga? Kuskus z rdečim radičem, refoškom. Aha. In refoškom, no, tako tako rdeča priloga. Ja. Tako? Super, se bo brštu je to pripravljeno. Jaz pa sem se tle odločil malo umetnika igrati danes, že ki imamo tašno gostjo, ne? Lepo artistko.
Sem malo se razmišljal, kaj narediti in sem rekel, ne vem, mogoče pokazati našim gledalcem in gledalkam doma, kako mogoče presenetiti goste, ko mi zmanjkajo ideje, ko že vse svoje jaso v rokavu porabiš, ja. Kaj, kako narediti nekaj malo drugačnega. In sem prišel do pač te ideje, da vzameš navaden pek papir, ima skoraj vsaka gospodinja doma v hiši. Ja. In ga začneš tako lepo zlagati, kot sem jaz recimo začel, da se ustvarijo kot te neke krivulje. Avionček in... delaš v bistvu, skoraj avionček, ne? Ja, ja, tako avionček in da pride na tašna forma, kot je to. Zdaj, to bi se lahko še malo z zavilo. Damjan umetnik, kaj take. Da. Ja, ne vem. Ne, počakamo na to, da bomo videli, kaj bo. Ja, presenečam, ja. Presenečam. Si na končno zmer lahko rečeš, da je abstraktna umetnost. Če bo šilasto, bo dovile, če bo ploščato, bo lopata. Ja, jasno. Tako. In enostavno potem te robi, ki se ustvarijo, ja. Te imam pesto, domač pesto, narejen iz bazilike, pinjol, olja in česna in soli. Samo se skupaj se da v mikser, v mikser in se zmiksa, da se dobi ta pesto, se vzame en čopič in se lahko tudi pač en čopič, kakršen koli, če ima kdo doma od otrok, ki ne barvajo več, da se lepo ga opere, se lahko porabi tudi v kuhinji, če ne pa pač lahko tudi na navadno kuhinsko servetko, tisto papirnato in se malo nanese tega pesta, da se dobi pač malo drugačno podlago. Ja. In dobiš recimo... To je samo za okras bolj, ali... Ne, to v bistvu lahko je za okras, je pa tudi zelo uporabno. Lahko ukradem, ne bom nič ukradil, bom vzel kar ta svoj nož. Da mi je že noter. In potem recimo navaden sir ali pa narezek ali pa kakšne namaze. Ali pa kakšne namaze pač postavimo gor na te pripravljene podlage in zgleda čisto drugače, kot če bi enostavno ta klasičen sirček recimo stal na navadnem belem krožniku. A nama dovoliš, da te malo zmotiva, Damjan? Ja. Ker zdaj doktor Kende je že dal refošk noter in zdaj kus... Zadnji šljub sem obdržal zase, kot si videl. Ja. Kuskusa zdaj še z vodo malo zalijemo, ne? Ja. Koliko vode pa dam? Ma, bomo kar dali to vodo, no. Vso? Ma ne, bomo dolivali. Ta kuskus je tako kuhan v 5 minutah, tako da bo do konca kuhan. Popije ogromno vode, tako da bo sigurno potrebno še malo. Dodat, ampak se lahko pusti tle, da bo ta voda prej zavrela. Kaj pa je to? To je pa koncentrat. To je pač koncentrat, to kadar nimaš... Še smo že dali, smo že dali. S tem smo začeli. Ja, ker če nimaš doma recimo goveje juhe, s katerim se zaliva, da vsaj nekaj malo osnove okusa da, ker če daš samo refošk recimo in radič je zelo grenek, refošk malenkost pokisli in to bi se moglo kuhati vsaj 30-40 minut, da bi se ta recimo grenkoba in kislina, ki ima vino, omehčalo. Če dodaš malo recimo goveje juhe ali pa koncentratov, se to skupaj pospeši in pride prej dosti bolj okusna priloga. Dobro. In ti zdaj nadaljuješ s tem sirom? Jaz zdaj nadaljujem s sirom. Tle sem prinesel ene sušene domače paradižnike, ki dodaš zraven poljubno gor na ta krožnik in dekoriraš s kakšnimi svežimi zelišči, začimbami in na koncu res tako. Se to zgleda zdaj zelo italijansko, ki je takšne barve so, ampak prije je dobro, no. Malo drugače. Men manjka malo kruha zraven. Ja, za kruh se moraš potruditi, ne, ga spečiti. Imamo malo premalo časa, mi se zdi, mi tle, da bi pekli kruh še danes. Sir je dober. Dobro sir, ne? Ja. Bo še kaj ostal pa za nas? Bo, se vidite, da je pa v krožnik. Ja. Se zgleda dobro, ne zgleda dobro. To je konec. Ja, to je tako. To je, če bi rekel, sir s paradižnikom je eno, ampak to čisto drugače zgleda. A prepustimo doktorju Kendi, da oceni umetniški. Tako bom rekel, mi, ki se bolj z otroki ukvarjamo, nam bi bilo to všeč. Z otroci, ne? Prav. Dobro, to so prve začetniške umetnine moje. Vsak začetek je težav. Ja, to je res. A to nam tole dobro kaže? To zelo dobro kaže. Veš, da kuskus v bistvu popija. Jaz sem vzel čisto navaden kuskus. Bi bilo tudi boljše ali pa drugače, če bi vzel, ker sem videl, da prodaja tudi polnozrnat kuskus. Je pa kuskus nič drugega kot moka v drugi obliki, ne? Kaj, če bi dodala še malo vina, kaj ti razlika, tista moja skrivnost pri kuhi za razliko od soproge je v tem, da vse, kar ona zalije z vodo, jaz zalijem z vinom in rezultat je res dober. Ampak jaz ne bi pričakval od zdravnika, da je tak promotor alkohola.
Ma ne, sej, zdaj pa je tako, ne, mi kuhamo za štiri osebe, štirikrat smo omenili vino in en kozarec vina na dan je dovoljen. Ne? A, no, evo. A, bravo, to, ne, dobro si to zračunal. A to je to za ta del? To je to, zdaj moramo počakati, da se nam skuha še kuskus in potem bomo se stavili tako. Ja. Bravo. Ok, se pravi tako, kmalu dobi besedo Marjan Jerman, medtem pa naj vas še enkrat spomnim, na našem Facebooku lahko danes dobite lepo nagrado za to hitro tja. Kmalu smo nazaj. Kaj pa pravi soseda, če rečete, da, morate, da mora to posekati? Ja, oni pravi, da je to moj kapric. Vaška. Oni moji svoji zasebnost. Da, tudi oni imali moji svoje pravice in da moji svoji zasebnost. Ne pa ne vem, kaka zasebnost. Kaj, zdaj so še vam zasebnost naredili? Ja, seveda. Seveda. Imate oboje zasebnost? Ja, seveda, seveda. Ste se pozabili obdariti? Ob tako izjemni Fiatovi ponudbi je vredno najprej pomisliti nase. Fiat Bravo do 3420 evrov in Fiat Punto do 2790 evrov ceneje. Imate zamašen nos? Uporabite Olindha. Med prehladom nosna sluznica oteče in se vname. Olindha hitro ublaži oteklino, dodana hialuronska kislina pa ščiti in vlaži nosno sluznico. In vaš nos bo ponovno zadihal. Olindha, svoboda za vaš nos. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali farmacevtom. Mogoče je težko verjeti, da lahko novi Focus dejansko parkira sam. Ford Focus, slovenski avto leta. Zdaj že od 12.990 evrov. Spremenite svoje navade. Uporabljajte Audi spray. Audi spray odstrani ušesno maslo z rahlim pršem. Audi spray za čista ušesa. In Audi spray junior zame. Ste vedeli, da požar na objektih povzroči povprečno 7000 evrov škode? Mnogo je razlogov, da zavarujete svoj dom. Zavarujte ga do konca januarja in izkoristite 15% akcijski popust za novo sklenitev zavarovanja doma. Zavarovanje za dom. Zavarovalnica Triglav. V Planete Tuš prihaja velika brezplačna razstava dinozavrov. Vabljeni na ogled v Planet Tuš Kranj od 27. januarja do 6. februarja. Lekadol plus C hitro olajša simptome gripe in prehlada. Lekadol plus C hitro olajša simptome gripe in prehlada. Prijazen do vas. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Izjemna vikend ponudba v Mercatorju. Detergent Persil neverjetnih 9,25 evra. Ob nakupu in hkratnem unovčanju 600 pik pralni stroj zanosi samo 79,99 evra ali aparat za peko kruha ob unovčanju 250 pik samo 14,90 evra. V izbranih Mercatorjevih prodajalnah unovčite pike in prihranite pri nakupu vinjete. Mercator, najboljši sosed. Vikend lepote. Sejma frizerstvo in kozmetika v Celju. Največji mojstri na dveh velikih odrih. V soboto 4. in v nedeljo 5. februarja. Vikend lepote. Novi Ultramax, čistilec in vedro. Temeljito ožemanje, brez pripogibanja in uporabe rok. Novi Ultramax, čistilec in vedro. Čaki, da kočak. Če pa Potter kaj je ukazal, ne? Je pa samo udaril z roko po mizi, pa je bilo meni tako jasno, da bo ta roka na meni končala, če tega ne bom naredil. Razumeš? Ja, Moji, tvoji, najni. Nocoj ob 20. Moja gosta sta Jelka Rajhman in profesor dr. Rajko Kenda, povezana vsaj v eni točki. Gospa Rajhman je namreč prispevala ilustracije za pediatrično kliniko, a je zaradi tega klinika kaj bolj prijazna? Vsekakor zelo, zelo bolj prijazna. Ne samo, da gre za te njene velike slike, ki krasijo fasado, marveč je bila dovolj prijazna, da tudi originale v velikosti morda boste vedeli 2 metra krat meter, ja, iz katerih so te velike slike nastale, nam jih je poklonila v trajno last, s tem tudi dovolila, da jih celo reproduciramo, lahko. Tako da takoj, ko bomo zbrali še nekaj sredstv za ukvirjanje, bomo tudi notranjost pediatrične klinike z velikim veseljem
ukrasili z vašimi slikami. No, super. Ampak zdaj, če je klinika prijazna, vsekakor se pa na kliniki ne je dobro, a ne? To pa drži. Na kliniki se je... A vi imate, ali najprej gospod vprašam, ker ima izkušnje, a imate izkušnje? Ne, nimam s pediatrično kliniko, ampak ponavadi je hrana v bolnišnicah kar v redu, a ne? A ja, mislim, sprašujem zato, ker sem mislil, da se je predsednik pritožil nad hrano v kliničnem centru. Predsednik se je pritožil nad hrano, takrat mu je generalni direktor odvrnil, da če lahko o hrani razmišlja, potem ne more biti hudo bolan. Aha, a govorimo o Borutu Pahorju. O sami bolezni ne bom govoril, vendar ljudje si v resnici ne predstavljajo, kaj pomeni pripraviti dnevno 75 do 85 različnih diet za toliko tisoč različnih obedov. In kot sem nekje omenil, v resnici naša hrana ni tako začinjena in dobra in a la carte kot v nekih odličnih restauracijah, ampak če bi v tistih restauracijah jedli tako kot v kliničnem centru, bi bil klinični center prazen, kajti nikogar ne bi bilo za debelostjo, s povišanim krvnim tlakom, možgansko kapjo in kar je še teh stvari, do katerih pride zaradi preveč predobre hrane. A se te jedilnike, ki je na spletu, najde? Mislim, če se kdo odloči zdaj. Najbrž se jih najde, ampak verjemite, ogromno jih je za vsako bolezen posebej in hrana v resnici je sestavni del zdravljenja. Za zdravila pa tako vemo, da so grenka in da, če smo zdravi, jih ni pretirano zaužival. Ja, gospa Rajhman, če bo vse po sreči, za enkrat dobro kaže, bomo do konca oddaje, na koncu oddaje jedli tisto, kar boste skuhala doktor Kenda in pa Damjan. Kaj, s čim si pa vi najraje postrežete, recimo, v gostilni ali pa doma? V gostilno bolj malo zahajam, to moram priznati. Kuham pa doma redno. Ja, naprimer kaj, s čim se hvalite? Hvalim se z ničemer, ni kuhanje ram moj najvišji domet, ampak sem se pa zaradi tega, ker je bilo to potrebno, veliko naučila. In zdaj mislim, da kar obvladam in kuhamo pa precej preprosto hrano. In tudi moram reči, da je poudarek na zelenjavi. Aha, kaj pa kakšen kaviar, pa tartufi, pa taka hrana? Tartufo, to sploh ne poznam. Aha, ne poznate tega? Do nedavnega sem mislila, da je to... Kaj jaz vem, kakšna torta ali kaj tako. Ste zelo skromni, tako delujete, koliko vam pa denar pomeni? Toliko mi pomeni, da je prijetno, da ga imaš toliko, da ti ni treba misliti, kako boš drugi dan zvozil. Drugač mi pa, ne smem reči, da mi pomeni tako neznansko veliko kot nekaterem, res ne. Vi, doktor Kenda, boste verjetno rekli, da je najpomembnejša, ne vem, vrednota ali pa dragoceno zdravje. Ja, tako so sprva mislili, da je denar najpomembnejši. Potem so ugotovili, da so pomembne tudi obveznice in delnice. Izjemno pomembna, seveda vrednota, to radi rečemo, je zdravje. Zdravje ni vse, vendar brez zdravja ni nič. Vendar tudi denar sam po sebi ne prinaša sreče. Ne. Ampak, če si nesrečen, je pa že boljš biti bogat, to pa tudi velja. Ja, tako. Da se lahko dostojno nesrečen. To moram pač verjeti na besedo, ker bojim se, da tega nikoli ne bom v resnici. Si z denarjem lahko kupiš zdravje? Ne v tolikšni meri, kot bi do neke mere morda, ampak ne pa toliko, da bi večno živel. Gospa Rajhman, vi ste zelo prijazna, taka topla oseba, tak občutek sem vsaj dobil doslej, ampak menda tisti, ki vas dobro poznajo, pravijo, da znate pa tudi povzdigniti glas, pa biti strogi. Jaz si tega sicer ne znam predstavljati, ampak... Ne, mislim, da stroga ne znam biti, ampak mislim pa, da dost hiter mislim, da znam tudi vsekat, če me kdo žali. Znam nazaj vsekrat. Fizično obračunati ali samo verbalno? Ne, z jezikom. Samo verbalno. Ja, to pa. Sem se že začel malo umikati. Ne, to ne. Pa tudi, ne, mislim, da res stroga ne znam biti. Sem svoje dni učila v osnovni šoli, ne. Mislim, da mi je to manjkal. Vi, doktor Kenda, vi ste pa kar tako brez dlake na jeziku, a vam je to v življenju večkrat prav ali narobe hodilo? Počakajmo na rezultat današnjih volitev. Mislim, da je že znan, ampak se ne bomo s tem obremenjevali. Je prav, ko smo že pri ostrih jezikih, najbolj ostrega ima v našem uredništvu gotovo Marjan Jerman. Poglejmo, kaj je pripravil danes.
Antonio Strašek iz Rečice ob Savinji neizmjerno motijo sosedove ciprese, ki naj bi delale senco ter uničevale vrt. Antonija pravi, da zaradi teh cipres, ki jih sosed noče posekati, ne more in ne more spati. Gospa, kaj vas tukaj najbolj moti? To me moti najbolj totaljako na poreženje. Ko senca sem gre, pa grozno je. V tele glih takte tele, ne bi mogli malo porezati. Veje v drevi. Veje v drevi, reza, da ne bi sosem letilo. Tam ne uvarca pa glih tak tudi. Ja, to je čisto diči tistih iglic pa tega. Tako da moramo po kolene hoditi pa pobirati, ko se pograbiti na do. Ja. Po koleni morate hoditi? Po koleni grem, zato ker pograbiti se to na do. Moram pa zelo zoprna zadeva. Ja, seveda ja, seveda ja. Pa, ker nisem več mlada. Ja. Ja, ampak gledajte, zdaj, koliko bi mogli biti to visok po vašem? To bi, ko bi saj do plota porezal, ko bi saj do plota se to porezalo, ja. Samo občina rekla, da 70 bi moglo biti, samo ona na pristanete na to. In dela tudi la senco, ne? Ja, seveda dela, seveda, v tole imam sence, nič kolik, ja. Prava raste pol te? Ja, takole je. Tako le je, pa čisto dič. Kaj pa tam, kam imate vrt? Tam pa glih tak, tam je še pa slabši. Tam je pa do sred vrta, gor senca padja in pa tiste iglice, čisto diče so tak da. Grozno je, grozno, ja. Ampak trdiču se rado? Ja, seveda, seveda, vse je nasejem zaradi tega nekaj je pol čisto diče. Kaj pa pravi soseda, če rečete, da mora to posekati? Ja, oni pravi, da je to moj kapric. Oni imajo svoje zasebnost, da tudi oni imajo svoje pravice in da imajo svoje zasebnost. Ne pa ne vem, kakva zasebnost. Zdaj so še vam zasebnost naredili? Ja, seveda. Imate oboje zasebnost? Ja, seveda. Pa kaj pomišljate na sodišče, da bi to pa kar malo tožil to? Ja, vse sem že gruntala na to samo, vete, kako je to. Kaj? Ja, vse so mi tako rekli, takrat, ki je policija prišla, ko me je tamle prijavila. Kaj vas je prijavila, kaj ste pa delali? Ja, tamle sem njih par več se odrezala, je pa kar policija poslala, ja. Zakaj pa vse prej porežete? Ja, prosim. Zakaj vse ne porežete? Ja, teč me pa tako že obesla, ja. Vas bi? Jo, to pa že da, se je zadost čudno. Ja. Poglejte, zdaj ste pa rekli, da bi radi še ograjo tukaj pobarvali, ja, pa ne morate. Ne moramo, kaki pa ne, ja. Ja pa že čisto rjava, ko je še moj živo, smo je preštrihala, da pa ne moramo več in česar to delati. Ja, vi bi iz unje strani štrihali. Ja, niti tudi nje, bi že ahtali, tak samo na morš, ki je čisto notri za plotu to. To ravno bi mogla še od plota stran si. Se je, to bi moglo biti 60 cm od plota, samo je čisto za plot na sadju, ja. Te ste pa enkrat nekaj porezali, ste rekli, ne fižole ali kaj? Je. Tam je pa fižol nasadila enkrat, no pa sem pa rekla, da ne, to ne mislim, poje pa šoje pa tam tukle, je kume odrezo tistja preklja. Je bilo pa kume, bile so pa 4-metrske visoke. Čakaj, malo kaj zdaj, preklja rezal ali fižol? Preklja je rezal, preklja je tukle. Fižol je pa rastu. Fižol je pa rastu, fižol se je pa ubel kul. Brajda, tako da smo mogli brajdo pol posekati. Vašo? Našo brajdo, ja. In ni bilo več grozdja? Neč, seveda nije. Zdaj mogli pa kupiti tega? Pa čemu? To je pa smola. Pol. Ja, kaj čemu? Orkama duš. Poglejte, da mi še nekaj povejte. Kaj pa to, to nizko, ko raste, kaj pa to? Ja, to pa, to ima pa malinja, pa vse to, samo to politiko, to zraste, to vse na naš plot tudi sem visi. Tudi kaj robutate po lahk maline? Jaz nočem. Zdaj govore, če na vaše? To pa nije, nočem, jaz jih reštaj vržem, nočem jaz nič nikoga. Jo, pa če na vaše, vsi na vaše raste? Da, vem da, ampak to gre čez plot sem, vse, vete, to se razraste, to je malina, no tole je robida, to tudi tako veliko zraste, ja. Ampak pogledajte, tjele ciprese so pa samo tukaj, zakaj jih pa pol tledni? Ja, to je pa zato, ko ima tam le vrt. A ja, tako da ne bi na njem vrčal? Ja, to pa. To na vaš gržihr? Na naš gržihr, na unga pa nasmejo. Ja, to je to. Ja, ja, ste se kaj že posvetovali s kakšnim advokatom ali kaj takega? Vse sem se enkrat, samo vse smo rekli, da bi že pol komisiji dvigli, no pa je pa odpovedal, ja, je rekel, da ne bo on komisije plačal. Smisla se, bo, sem bila tolj dobra, smisla se, nista tolj, bo ta porezala, pa bo ta. In nista porezala, enostavno nista porezala. Tle, ni zaživeti? De, je pa tako, le, de je pa tako. Ni zaživeti, le. Ja, grozno, zdaj vam povem, tota senca pa vso stolja, ko ti pride, do totle dele, čem pride. Ja. Vsak dan? Ja, to zmeri. Tele, ki je bilo marzlo, pa to ni skopna slana, pa neč. To je bilo skos tako. Slana? Ja.
Slona, ki je bila, je baša popodni sem. Še pol grd vrče, pol grd vrta ja, zelenega, pol pa bjelga od slane. Imam pa jih tak tudi. Vrta je pa tudi, pol vrta je čisto belo. In kaj imate, pol imate vrt lisast, pol vrta je slana, ja, pol pa ne? Seveda, seveda, seveda. Ja, pa zopro si to pol že grdo videti, ne? Pa tista juša že na našo stran rostja. Jaz sem jesen že posekala tiste v nej mladike, ki je začela rosti, ja. In tudi meni pravijo, to bo plot se zrušil, ker cimpresa ima strašno dolge korenine. In to bo šlo pod plot. Se zna biti do hiše pridati? Ja, ja, saj tak. Saj tak najbrž da, ja. Kaj bo te pa naredili, če ne bojo oni za tega posekali? Ja, kaj pa jaz vem. Ne vem, saj pravim, to je težka stvar. Ko sta tak trmasta. Ko sta strašno trmasta, ja. Pa kaj? Ona samo na sive gruntata, na druge pa čist neč. Čist neč na druge? Neč, ja. Kaj pa pravi, ko reče, primer, pa dej poseki to, pa pospravi? Ja, kake, komplikacije, ja, da boš vprašal njega advokata, bomo pa videli, kako bo, pa sem pa taj se je zgovarjal po vse sorte. In od kraja je še mičkano povrha odrizo, da še to nije, da še to ne odrežem. Kaj pa, če bi vi to porezali? Ja, Marija, se pravim, jaz koža da. Ko pa mislite, imam kak policija talja. A se kaj pogovarjate? Neč, se nič ne govorimo. Tu še se srečate, ne? Ki pa, niti ne pozdravimo se nje. Jedan druga se zaginjamo. Ja, pozdravite se pa žihar. Niti to nije. A ste že probali pozdraviti? Nisem, pa tudi rajš primer postim, ko vidim kak je. A če se v trgovini srečate ali pa? Ja, je se rajš zaginjamo. Ali pa v cirkvi? V cirku pa tak ne gre. V cirkvi se pa njih trebajo, ja. V cirkvi se je svobodna, ja. Soseda Brezovnik nam je povedala, da si želi samo malo zasebnosti pred sosedo Antonijo, ki je močno radojedna. Sicer pa te ciprese ne delajo sence, je zatrdila. Kot kaže, bo o senci moralo odločati sodišče in glede na ažurno sodišč bo padlo še veliko sence. Ja, kaj ne rečem, če je tudi pri vas tako kam drugam kot na Jermanovo oko. Ja, takole Marjan Jerman, kaj pravite, gospa Rajhman, na take medsosedske spore čudne. Hm? Poznam. Poznate? Uh-huh. A ja, iz lastnih izkušenj ja. Aha. Ja, ker... Ciprese ali kaj? Ne ciprese, je pa kaj druzga. Če gre maček čez un vrt, pa je že cela reč. A ja. To so take malenkosti ljudi, ki nimajo večjih težav in naj bojo zelo srečen, da jih nimajo. Da so samo take, ja. Ne? Drži, ja. V naši družbi je zdaj tudi igralec Luka Cimprič. Luka, živjo. Živjo, lepo. Dobrodošel pri nas. Živjo. Luka je prišel zato, ker je eden od glavnih igralcev v novem slovenskem filmu Izlet Nejca Gazvode. Kakšni so prvi vtisi gledalcev? Zdaj se to že vrti v kinematografih. Ja, čestitke, no, ki dežujejo, so zelo v redu. Ja. Dobili smo mail 2 dni nazaj od Borisa Kavace, ki je bil zelo, zelo zadovoljen s filmom, tako da absolutno, no, čestitke dežujejo. No. Ja, odlično. Upam, da bojo še obisk, ne? Da bomo vedeli, o čem govorimo, najprej en prizor iz tega filma, pa potem rečemo še kaj na to temo. No, prav. A imate mogoče minolovca, pa pasijansa, ha? Je tudi vas prizadela recesija? Vas ni prizadela. Vam pa še tale, pip, pip, cel dan. Pip, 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 pip. Ste pa res dosto lajfa naredila, a? Ko je ne milijon črtnih kod ste pa res že prebrala, a nada? Pip, pip, pip. Ej, koliko tičev misliš, da je bilo med temi joškami, a? Ja, kar je ne, pip, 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 pip. Pardon. A je bila trgovka igravka? Ne, trgovka je sestra od spijaroke. A tako. Tako. A upam, da te trgovke sicer ne gledajo kaj po strani, mislim, upam, da razumejo to šala. Ali... Jaz mislim, da razumejo, ja. Da je to film. Povej gledalcem, zakaj si morajo film Izlet nujno pogledati? Ja, zato ker... Mislim, kdo drug pa ne bo gledal slovenske filme, vse, ne vem, Nemci ga ne bojo, Avstrici tudi ne, Italijani ne. Mislim, bomo da jaz Slovenci gledal svoje filme, ne. Ja. Kdo drug pa. A vi gledate slovenske filme? Zdaj, že nekaj časa nisem nobenih.
Nisem utegnila, drugače pa gledam, ja, zakaj ne. Kaj pa vaš sin, doktor Ken, da vi imate tam najstnika, to bolj ameriški filmi so v igri ali tudi kaj takega gre pogledati? Ne bi vedel, ne vem, koliko hodi v kino, ker mena je zadeva, zadnji film, ki ga imam v lepem spominu, je Vesna. Filmov Vitana Mala, že prej nisem malo gledal. Kaj pa gremo mi po svoje, pa traktor, ljubezen? Ja, pa pejte, kam pa greste? Luka, celoten film je posnet v 14 dneh, tako. Zelo malo denarja in s fotoaparatom. Tako. A je to odraz stanja duha v slovenskem filmskem svetu, ali je to, ne vem, iznajdljivost, nek nov način snemanja? Ne, to je odraz želje, ne. Mi smo končali, mi smo bili sošolci, no, jaz, Nejc, režiser, pa Jure, Nina je bila 2 leti za nami na akademiji. In je bila pa želja, da bi posnela radi film. Ne? Nec je šel na akademijo in je rekel, da bi rad film posnel, da je zato študiral v življenju in pač naredimo nek film. Ne? In to je bila samo želja. Ne? Zdaj pač denarja ni bilo, nismo ga dobili, nismo pa se stvari prilagodili. Ne? Pač, da smo lahko to posneli v tokem času, pač, da smo stroške zmanjšali, tako, kaj se posod danes to dela. Zdaj priložnosti za igranje v slovenskem filmu pri nas prav veliko ni. Ne? Vsak je toliko časa, kako še nastane. Ti si igral ravno tudi v filmu Gremo mi po svoje, ki je najbolj gledan slovenski film. A se mu bo izlet približal? Po mojem ne. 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 Zaradi tega, ker pri Gremo mi po svoje so to otroci, pa so babice, ki grejo z njimi, pa so to mame, pa tako... Otroci, jaz sem se pogovarjal, oni so po 4-5krat šli v kino film gledati. Ne? In je to, mislim, nekdo, ne vem, če bo šli ljudje po 4-5krat izlet gledati, ne? V kino. Menda sledi nadaljevanje, gremo mi po svoje, kdaj je? Tudi tako, s tabo, ne? Tako, ja, mislim, za enkrat so mi rekli, samo ne si julij in avgust rezerviram, ne? Aha, tako, ja. Okej. Okay. Zdaj pa tako, še to mi povej, kje ustvarjaš, prej sem spraševal o tem, da ni veliko priložnosti za nastopanje v filmih, torej se moraš z nečim drugim ukvarjati, ne, gledališče je tvoja prva mislim, pravzaprav. V Sloveniji se večinoma si ukvarja s gledališčem, ne, filmov se posname, ne vem, 4 do 7, recimo 7 jih je bilo na festivalu, tako da, ja, jaz drugače delam v tržaškem gledališču, v Trstu. Poznaš Mačka Murija? Absolutno poznam. Ja, in kaj misliš o njem? Ja, mal pihat na duši, gospe. Meni so absolutno pesmi, ne, mislim, ta CD pa vse to je super stvarno. Tudi zdaj, ko se spomniš, pač, pa ko poslušaš te stvari, pa dogledal sem eno predstavo Mačka Murija, super, no, mislim. To je nostalgija. No. A imate vi, gospa Jelka, zdaj pred sabo kakšen poseben izziv, ki se ga še posebej veselite, kakšno novo naročilo? Veselim, imam še star greh, ki ga moram popraviti, strašno me na duši, da sem moram, mogoče, ker imam priliko, kar upravičati. Delam pesmarico z romskimi pesmimi, starimi, arhaičnimi, ki je nek profesor po rodu Rom iz Murske Sobote me je za to prosil in sem tako sred dela obtičala zaradi raznih dogodivščin, ki jih nisem predvidevala, da mi je zelo nerodno, zelo neroden in mislim, da bom zdaj to končala. Imam skor 3/4 narejeno in mislim, da mi je tako dober nastal, da nisem želela to zelo hiter nekaj tako zaključiti na vrat na nos, da bi mi bilo potem žal. No, naj vam uspe. Prav. Hvala. Doktor Kenda, kaj pa vi plani, kaj denar, organizacija dela, pediatrična klinika in tako naprej, ali tudi kaj, kar štrli ven iz tega vsakodnevnega povprečja? Že vsakodnevno povprečje se mi zdi, da ima toliko konic, da bi težko rekli, da je povprečje. Seveda je v bolnici še kup stvari, ki jih je za pourediti, kljub temu, da je to nova bolnica, pa vendarle še ni vse tako urejeno. Ja. Sicer pa normalno življenje upam, da s čim več zdravja in veselja. No, vam želim tako tudi vama in hvala, da ste bili naši gosti. Ja. Hvala vas povabim v kuhinjo, ampak grem samo preveriti, če je vse pripravljeno, če vse... Vse je pripravljeno, kot ponavadi. Danes še predvsem ekspres hitro. Ja, torej, sledica. Ja, začnemo pri sledici. Piškoti, ki ostanejo doma od ene izmed najbolj znanih sledic na svetu, ki je tiramisu, v malo bolj drugačni obliki. Na koncu sem dal še lupino, ja. Pomaranče na limone, ja. Ki sem jih kupil biološke, zato ki je več drugače ogromno pesticidov in tako naprej. Ja. Tam je sir, na hladno. Je predvsem dobro, recimo, zakaj oni, ki hočejo se poigrati, recimo, v kombinaciji iz oljih, da provaš bučno olje, pa 2-3 različne oljčnega olja in bučnega in tako naprej. In glavna jed tle, ki so koščki govejega mesa,
od spodaj je še zelenjava, se peklo vse skupaj v škrtovcu, ja. Kuskus z rdečim vinom, precej rdečega vina, ne, gospod ja. Kenda? Ja. Ja. In rdečim radičem, ki mora ne bi sem probal in je fantastično, vse je fantastično, to je to. Naj skuhaj, ok, gledalci doma. Doktor Kenda je prej prosil še za en kozarček rdečega, bo šta v ta čas pripravil. Jaz pa povem, kdo je pravilno odgovoril na nagradno vprašanje na Facebooku. Spraševali smo vam, vas, katero pijačo izdelujejo iz ingverja in je zelo priljubljena v Veliki Britaniji. Obstaja tudi vino, obstajajo likeri, ampak najbolj priljubljeno je ingverjevo pivo. Pravilno je odgovorila tudi Sonja Likar, ki prejme paket za čimp in zelišč podjetja Kotani Slovenija. Iskrene čestitke, še enkrat hvala vsem gostom in tebi, Damjan, za družbo in hvala vam, da ste nas gledali prihodnjo soboto, ko bo že februar, bomo seveda znova z vami. Čau!